rojena in v lastnem domu in neodvisna, no? Takrat boš imel proste roke in boš lahko šel, kamor te je volja. In kaj naj jaz naredim pri tem? Jaz. Ti česa drugega ne moreš misliti. Plava misli. Roža, ja. Res je plava roža, ampak seveda takrat je bilo to še v gimnaziji. Tudi tega nisem vedel, da ima Tom sestro. Se pravi, čuja meni. Mene, recimo, zanima elektrodinamika. Ker verjamem, prihodnost televizije